Situacija na slovenskih cestah menim, da se iz leta v leto izboljšuje, vendar mislim, da še kljub temu je preveč nervoze in pa alkohola za volan. Moj odnos do alkohola je takšen, da ga tudi sam ne uživam in pa tudi ne podpiram za volan. Če bi vinjen kolega skušal sesti za volan, mu tega sigurno ne bi dovolil, vendar bi ga sam odpeljal domov ali mu bi poklical taksi ali pač neko osebo, ki ga bi dostavila do doma.